Prišlo čisto vertikalo, na vzgor, hitrost, nula, eno vračava v krog. Zdaj dol, narediva levi valjak, noge narazen. Treba desno. Naporno, eh? Ja, res. To bomo reči, da kar občutujem. Te bolj lahko letite pač tam skozi te stožce, tako natančno po sene, to je. Je naporno, pa tudi zdaj pač občutki so taki mešani, ampak ja. Je pa res fenomenalno, ne.